Vam povem, kako je bilo. Mogoče. No. Po napornem vikendu, najbrž s kakšno zanimivo substanco v pomoč, je na ponedeljkov sestanek glavni Peugeotov oblikovalec prišel z idejo, da pri novem 3008 ne bi imeli več okroglega volana. Na vidno začudenje in nekatere poglede v smislu, kaj pa tep ni jasen, je odgovoril skico celotne notranjosti, ki jo je vrgel na mizo, naravnost pred direktorja. In ko so vsi prisotni ogledali to mojstrovino, so rekli samo še wow. No, vam pokažem to avtomobilsko pornografijo, v kateri ravnokar sedim. Tole je po moje ena najbolj atraktivnih notranjosti v avtomobilskem svetu, s katero se lahko kosajo le notranja okolja Paganijevih mojstrovin. Mogoče malo pretiravam, ampak ne dosti. Na pogled je fenomenalna, sediš kot v kokonu, obdan s temi krasnimi linijami, s to lepo prestavno ročico, zasidren v vrhunske sedeže in s temi velikimi zasloni pred seboj. Sploh tile merilniki so mi všeč, ker ponujajo ogromno nastavitev, lahko izbiram med minimalističnim pogledom za ponoči, da ti vse skupaj ne sveti v glavo, lahko spremljam navigacijo in še kopico ostalega. Tudi izdelava je odlična, material je ravno tako, takšnega razkoša od Peugeota nisem pričakoval in zato sem tudi tako fasciniran. Pravzaprav me tukaj le moti le ena stvar in sicer, da ni stikal za klimatsko napravo. Dveh pravzaprav, eno za nastavljanje moči ventilacije in drugo za nastavljanje temperature, ker nekako manjkata in potem bi bila notranjost praktično brezhibna. Tudi tako ni daleč od tega, odlagališče je veliko, sploh tole za telefon je fajn. Ponavadi futuristična oblika terja davek pri uporabnosti, tukaj pa ga ne in zato mi je tudi tako všeč. Prostora za potnike je dovolj, prtljažnik pa je uporaben. Volan. Se mi zdi celo manjši od že tako majhnega ostalih novodobnih Peugeotih, če mi je pa všeč, pa niti ne vem. Na pogled je super in v tem avtomobilu brez težav dejansko vidim tudi na merilnike, tudi v rokah ga je prijetno držati, ampak le dokler ne pridem do ostrejšega zavoja, potem pa kar nekako ne vem, kako bi ga preprijel. Predstavljajte si, da bi morali preprijeti volan gokarta, nenavadno je in občutek na njem je tudi samo delno všeč. Vem, da s tem avtom ne boste divjali, zato je precej umeten občutek dokaj nepomemben, se mi pa na trenutke zdi, kot da vozim PlayStation. Moti pa me, da se na takšnih slabih podlagah tresljaji tako močno preko volanskega droga prenašajo na volan, da se ta na trenutke kar trese. Sicer pa opažam, da je lega zelo zanesljiva, za tip vozila skratka precej dobra, je pa treba biti med vožnjo tekoč in enakomeren, če se boste peljali malce hitreje, mesarski tip vožnje temu avtomobilu sploh ne paše. In vzvratna kamera je slaba, slika se kar zatika. Na kratko še motor. Ta HDI ponuja 88 kW, to je 120 konjev in smo ga preizkusili že velikokrat. Čisto dovolj dobro potegne, močnejšega pravzaprav ne potrebujete, s tem samodejnim menjalnikom pa sta lepo uigran par. Na avtocesti moram pohvaliti, da je 3008 neverjetno tih, edino poraba bi bila nasploh lahko malce manjša, ves čas imam okrog 7,5 litrov, kar je zgolj povprečno. O zunanjosti nismo rekli še nobene, a ne? Tudi ta je, če vprašate mene, zelo domiselna in zelo zanimiva, sploh zadek se mi zdi precej nastopaški. In ob tem sem zadnjič pomislil, da je tole po novem tekmec tudi Renaultov Scenic, ki ni več klasičen enoprostornik, ampak nekakšen križanec. In Scenic za svoje nastopaštvo uporablja 20-palčna platišča, temu pa to ni treba. Tudi ob bok Tiguana, Tucsona, Kia Sportage ga lahko postavite, pa bo še vedno izstopal. Samo na 4-kolesni pogon pozabite oziroma se vas bo 3008 na to opomnil že sam, ko se na taki podlagi skoraj ne bo več hotel premakniti.